Člani mešanega mladinskega pevskega zbora Šolskega centra Celje so minuli četrtek pripravili pevski večer. Tako kot vsako leto so namreč priredili letni koncert in sicer v Celjskem domu, ki pa je bil letos še posebno pester, saj praznujejo visok jubilej. V četrtek smo imeli res krasen dogodek, ki je tudi bil zelo odmeven in čustveno nabit. Ta letni koncert, ki ga imamo vsako leto v mesecu aprilu, smo letos še malo bolj slavnostno obarvali, ker smo praznovali 40. obletnico zbora Šolskega centra Celje. Zbor Šolskega centra Celje je bil ustanovljen leta 1976, takrat pod imenom Mešani mladinski zbor Tehnik. V njem vsako leto poje preko 50 dijakov z vseh šol centra, od leta 2008 pa ga vodi zborovodkinja Andreja Ocvirk. Jaz sem zdaj 8. leto zborovodkinja. Sploh letos je to izredno številčen zbor, bilo je kar 65 pevcev, kar je vsekako rekord in ogromno mladih. Letos smo imeli polovico prvih letnikov, kar seveda je dodatno obremenilno dejstvo, ki je treba ogromno delati. Drugače pa moram reči, da je cela ekipa zadaj, ki stoji, da imamo ogromno ljudi, ki mi pomagajo, kar je pri tako velikem projektu in velikem zboru nujno. Zborovodkinji pri urjenju glasov pomaga zunani strokovni sodelavec Boštjan Korošec. Boštjanom že zdaj vrsto let mislim, da zelo dobro sodelujeva, kar potem tudi dokazuje rezultati. On je baritonist, učitelj petja in seveda ne samo, da trenira glasove, da dela z pevci vokalno tehniko, mi tudi ogromno pomaga pri ostalih stvarih, pri organizaciji, z idejami, z instrumentalnimi spremljavami. Tako da v bistvu dobro sodelujeva. Člani zbora zborovodkinjo na čelu redno sodelujejo tako na državnih kot tudi mednarodnih zborovskih festivalih in srečanjih. Letos smo bili v Italiji v mesecu marcu, Riva del Garda, bilo je krasno doživetje, zelo lepa in okolica in tudi cel dogodek. Drugače pa res prav vsako leto potujemo vsaj na en mednarodni festival, kjer smo prejemali že tudi zelo lepe ocene, bili tudi zmagovalci kategorij, če samo omenim recimo lansko Malago v Španiji, je bilo res krasno doživetje vse skupaj. Potem smo bili na Malti, v Budimpešti, Pragi že dvakrat, Veroni. Vsako leto vsaj enkrat potujemo, kar je seveda tudi spodbuda za pevce, je pa spet ogromno priprav. Da redne tedenske vaje skozi celo leto in večdnevne intenzivne vaje obrodijo sadove, kažejo številna priznanja, ki jih je zbor prejel v zadnjih nekaj letih. Če bi so kar letos grem nazaj, letos smo bili srebrni v Rivi del Gardi, kjer pa je bila res izredno velika konkurenca, zbori iz 14 različnih držav. Drugače pa najvidnejši so pa lanski uspeh sigurno v Malagi, kjer smo bili zmagovalci kategorije mešanih mladinskih zborov. Sodelovali smo tudi kot stage choir, se pravi kot projektni zbor, s katerim je delal vodja tega festivala in smo sodelovali pri vseh skupnih dogodkih. Potem tudi na Malti smo bili zlati in pa zmagovalci kategorije, prav tako v Budimpešti. Potem je pa še nekaj teh srebrnih priznanj ali pa tudi samo zlata, pa pač ne zmagovalci, tako da to so vsekakor. Smo pa sodelovali tudi že v Zagorju, tudi na mednarodnem festivalu v Celju. Zbor je z rednim letnim koncertom bolj kot ne zaključil z delom za letošnje šolsko leto, saj v njem prepeva kar nekaj pevcev in pevk četrtošolcev, ki jih v mesecu maju čaka matura. Čez poletje bodo nabirali moči in čuvali glasove, da bodo lahko septembra začeli s polno paro in šli novim izzivom naproti.